Slovenski muzej moderne umetnosti, je tudi Moderna galerija bila ob svoji ustanovitvi muzej sodobne umetnosti, se pravi modernizma. Tako podobno, kot ko je padla prva zamisel o moderni galeriji, se pravi, da se ustanovi nek čas v primeren muzej, tako zdaj na začetku 21. stoletja, spričo teh prostorskih stisk, to je bila pobuda za razmislek tudi o tej vsebinski reorganizaciji, smo prišli na idejo, da bi ustanovili pa muzej 21. stoletja. Meja med obema, še vedno govorimo o isti instituciji, med obema segmentoma te institucije, se pravi med muzejem moderne in muzejem sodobne umetnosti, naj ne bi bila ena časovna ločnica določena z eno samo letnico, ampak bi bilo to mišljeno kot bolj pretočno. Se pravi, da bi muzej 20. stoletja predstavljal tudi tiste dediče modernističnih stilov, ki še danes delujejo v tem smislu. Se pravi, da tudi v 21. stoletju govorimo pač o stilih 20. stoletja, ki so pri nekaterih ustvarjalcih, še zlasti tistih iz starejše generacije, še vedno živi in jih je potrebno obravnavati v okviru teh historičnih stilov 20. stoletja. Muzej 21. stoletja začenjamo še v 20. stoletju in sicer z tendencami, ki so se oblikovale v 60. letih. 60. leta 20. stoletja so bila prelomna in so prinesla mnoge nove prakse od konceptualizma, performansa, body arta, skratka, vrsta novih usmeritev in medijev. Gre bolj za to, da si dejansko lahko pri muzeju 21. stoletja privoščimo redefinicijo zgodovine. Bolje od več odprtih točk, več vprašanj, kako soočiti slovensko umetnost z mednarodno umetnostjo, kako misliti recimo umetnost, ki je dosedaj bila še neznana v mednarodnem prostoru, kot je vzhodnoevropska umetnost, kako bomo v bližnji bodočnosti razmišljali o teh regijah, ki so zaenkrat še nove v smislu zgodovinjanja. Skratka, gre za nekaj, čemur smo mi sami priča tem velikim spremembam.